Pozdravljeni danes v oddaji Merkaba Navdi, sem ponovno z vami Tatjana. Danes bomo nekako povedala, kaj barva pove o nas. Zakaj, kot že stari pregovor govori, obleka naredi človeka. To smo si velikokrat samo predstavljali, da je to, ali pa kot otrok sem vsaj jaz tako razumela, da če imaš samo lepo obleko in recimo polikano, da te takrat naredi, ampak ne, barve so tiste, ki naredijo nekako čar človeka in to barve zelo veliko povejo o nas. Tisti recimo, ki imajo zelo radi zeleno barvo, nekako v sebi imajo ta notranji mir in ga tudi izžarevajo v prostor, v katerega stopijo in to tudi določeni ljudje zaznajo. Tudi recimo, ker imajo zelo in je njihova najljubša barva rumena, in jo zelo velikokrat uporabljajo, lahko recimo pove, da so razpoloženi, igrivi in nekako nosijo sonce, to kvaliteto sonca, svetlobe in ko pridejo v prostor, nekako posije, kot da posije sonce. Tudi recimo rumena, ker jo nosijo ali pa imajo zelo radi rumeno in jo uporabljajo skozi obleko, dodatke, nakit, torbice ali pa recimo doma v svojem stanovanju, lahko tudi, če imate kakšen prostor v službi, pisarni in uporabljate rumeno, nekako daje človek tudi za smisel, da ima smisel za humor. Če nekdo uporablja oranžno barvo ali pa mu je zelo ljuba ali pa se veliko oblači oranžno, ker mu je to všeč, ne zato, ker ima neki namen, ampak pač enostavno čuti, da mu je všeč, taka oseba izraža družabnost. In velikokrat tudi se že tega veliko poslužujejo tudi nadrejeni v službah, ko iščemo službo, velikokrat imajo tudi to, da upoštevajo nekako potem, kakšna oseba je skozi barve. Zato je fajn, če pozna človek sebe, da se predstavi točno takšen, kot je, da ne na nekaj zakamuflira, si zelo vesela oseba, pa se boš oblekel v neko obleko, ki te bo naredila žalostnega in boš prišel na razgovor, bodo mislili, da si zelo žalostna ali pa ne družabna oseba, pa rabijo v tistem trenutku zelo družabno osebo. Zato ni smiselno, ko se takrat v neko sivino oblečete ali pa v neko zamolklo barvo, ampak če jo že oblečete, da dodate neki dodatek živosti, tistega svojega notranjosti, ki je resen v vas, ker vsaki človek nosi neko kvaliteto barve, ki mu je bolj pri srcu. Zelo dosta ljudi, recimo, jaz sem tudi ena izmed tistih, ki so mi vse barve všeč, ampak imam pa vse eno najraje nekako me poživi ta spomladansko zelena barva, ko spomlad odganjajo listi, ta živost, nekako to mi je najlepša barva in pa tudi pol rdeča, oranžna, vijolična, ampak pol se že začne cela paleta odtenkov barv. Zato vsaki nosi nekje svojo kvaliteto barve in pa kaj barva pove o nas, sem že tudi omenila, da veliko pove o nas. Zato ni zastonj ta stari pregovor, obleka naredi človeka, zato ker barve naredijo neko posebnost v nas. Ali nas poživijo, ali pa nas nekako zaščitijo. Nam dajo energijo, nas osvobodijo, nas tudi zdravijo skozi to, nas nekako povežejo z drugimi ljudmi, ki so nam pomembni v tistem trenutku in barva. Če pogledate, naš svet je barven, ni črno-beli.
In za naše življenje so barve tiste ali pa spekter barv, ki nam pomaga, da lahko živimo. Pač je človek, da vidi barvno, je takšen že bil namen našega bivanja, da je to tako. Zato meni osebno, kot sem že rekla, je najljubša ta svetlozelena spomladanska barva. In pa tudi vijolična barva, zlata barva me zelo pritegne, in pa tudi rdeča. Smela obdobje v življenju, da sem vse rdeče kupovala, recimo čevlji rdeči, torbica rdeča, kapa rdeča, bunda bi bila rdeča, tudi hlače bi imela rdeče, ampak nekako se mi to ni zdelo fajn na moji tele in pač nisem, ampak je bilo moje obdobje. Zato nekako obdobje našega življenja nam točno pokaže skozi barve, kje nekako smo. Vedno je v človeku neka, mislim, imamo neka obdobja, ali recimo eno obdobje imamo raje rumeno barvo, nas nekako bolj pritegne, recimo je to eno leto obdobje, ali pa to en mesec, ali pa en teden. To ni, zato je fajn, da upoštevamo takrat sebe, katera barva nas pritegne in jo uporabimo, zato ker tista vibracija barve nam nekaj daje ali nas v nečem podpre, ali nas z nečim poveže, ali nas sprosti, ali nam da moč v tistem trenutku, točno tisto pride, kaj potrebujemo. Zato ne ignorirate občutka, kaj bi si oblekli, kaj bi jedli, kako bi si opremili recimo sobo, kakšne rože bi imeli, ampak dovolite si to, ker s tem daš največ sebi in spoznavaš sebe. In spoznavaš tudi druge ljudi skozi to, da vidiš, recimo, aha, on je danes zelo razpoložen, veseli, recimo, mu ne daješ nekega takšnega odtenka barve ali pa neke sodbe, ki bo ga še bolj aktivirala. Če smo neka napetost, živčnost v nas, se ne bomo oblekli v živo rdečo barvo, ker takrat bomo, ko eksplozija iz nas, nam lahko samo nekdo pogleda, pa bomo eksplodirali, ali pa samo nekdo izreče neko besedo, pa iz nas, če je že tako aktivna v naši notranjosti, pol pa še obleka naredi svoje. Zato tisto obleka naredi človeka. So tudi, da po nekih protokolih se more človek oblačiti v službah, ali pa imate neko mišljenje, da se ne spodobi biti oblečen na recimo pogrebi, da si ne oblečen rožnato, da moraš biti bolj v temnih oblekah. Ja, temne obleke so fajn zato, ker odbijajo in ne dobiš teh negativnih energiji, ki so takrat prisotne, je plus. Po drugi strani pa to ni omejitev. Moja babica je vedno govorila skozi svoje življenje, ko bom jaz umrla, ne bodite oblečeni črno in ne žalujte, ampak se oblečite v barve, bodite rožnati. In to si je vedno želela v tako smer, ker je nekako imela rada barve, nas je obkrožala s tem znanjem, ki nam ga je predajala skozi barve in nam je povedala ob rožah, ob drevesih, kaj dajejo, kaj si lahko pomagaš, recimo katera barva. Je rekla, o, poglej, kako je ona lepa, kot sonce, sem takoj boljše volje, pomaga zbistriti misli, karkoli. In to znanje nekako je bilo v meni in sedaj ga tudi nagrajujem in še naprej raziskujem v tem, da skozi znanje, ki sem ga pridobila, skozi barvnega terapevta in tudi druge
izobrazbe ali pa znanje, ki me je pripeljalo do tega, da stalno bolj spoznavam, da vsak človek lahko zaznava barve različno. Da jaz vidim takšno barvo, on vidi temnejšo, svetlejšo, bolj živo, bolj bleščečo. In to je ta čar, zato ker vsak človek ima svoj pretok energij, barv, ki tečejo skozi nas in tako tudi nekako zaznavamo barve. In to se zelo lepo pokaže skozi barvno terapijo, kaj barva pove, recimo, o vas. Ali ste sproščeni, ali ste žalostni, ali ste veseli, ali ste z energijo, ali vam energija pojenja, to se vse pokaže naprimer skozi barvno terapijo. Kaj se zgodi v barvni terapiji, ko pride energija ene barve ali tudi več, ko se izvaja terapija? Kaj oseba čuti, kako se človek lahko sprosti in se mu odpre nova pot. Pokaže se recimo na nekem vašem nivoju ali rabite sprostitev, da imate nekje preveč rdeče barve v svojem telesu. In nekako ne morete priti do svoje sprostitve, vedno čutite to živčnost, napetost, nemir v sebi, ni sprostitve. Takrat rabite neko drugo barvo, ki vas bo sprostila. Ne da še si takrat oblečete rdečo in grete in požgete pač tisto, jaz rečem, ko požar, ki pusti pol opustošenje za sabo. Namesto pač tisto pričakovano, ko ste si želeli, se sploh ne zgodi. Zato to se skozi terapije zelo dobro pokaže in pa zato pa opazujte, kaj barva pove o vas. Kaj barva pove o vas? Rdeča barva pove, da je človek odločen. To, če pridete skozi neki prostor ali v službi na razgovor, lahko vaša obleka, če imate rdečo barvo poudarjeno, odvisno zdaj, kakšna rdeča barva je. Če imate vi to skrito rdečo barvo v spodnjem perilu in ni to navzven, to se pravi, vi nosite odločnost, ampak ta energija vibrira, to se začuti navzven. Pokažete to odločnost. Ali tudi kot dodatek, to se vse, to eni znajo zelo dobro opazovati in tudi upoštevajo vse, tega se vse več ne udeležujejo, ampak si pomagajo pri iskanju novih sodelavcev v službi. Zato je fajn, če veste nekaj o barvah. Kaj barva pove na prvi odtis, ko stopite v prostor o vas. Zato je fajn, da veste, kaj takrat oblečete, če greste na zmenek, če greste na razgovor za službo, če greste recimo po neke nove spoznanja, na pregled zdravnikov, se ne boste oblekli v črno in žalostno, ker še bo, če vam povedo kakšno slabo novico, še bolj užalostilo, ampak si dajte neko tako barvo, spodbudno barvo, ne glede kakšna bo novica, bom to sprejel tako pa tako. Ker če to sprejme z žalostjo, z jezo, se to multiplicira v naših energijah in se zelo težko lotimo in reševanja tiste situacije, problema. Naj bo to bolezen, naj bo to služba, naj bo to odnos, naj bodo to sami sebe. Zato je fajn, da začne človek opazovati, katera barva je njemu najbolj všeč. Kaj tista barva njemu pomeni, kaj njemu prinaša? Ne glede, kaj je napisano, opisano v knjigah, v raziskovanjih, ampak da začne človek, oseba, sam pri sebi spoznavati,
raziskovati, kako barva deluje na njega. In tako tudi pol upošteva skozi oblačila, skozi hrano, skozi urejanje svojega doma, svoje okolice, da začne spoznavati skozi barve sebe in da začne tudi nekako se mu odpre nova pot za spoznavanje ne samega sebe, ampak tudi spoznavanje drugih ljudi. Nekako bomo jih začeli bolj razumevati, nekako tudi bolj spoštovati njihove odločitve, pač njemu je to všeč, on tako razume in tako deluje. In to nekako spoštujemo, ne spoštujemo človeka, ampak nekako spoštujemo tisto, kar on dela, misli, ampak s tem ne pustimo, da nas poteptajo. To je pa tista zavest, da karkoli, ampak ne pustimo, da nas poteptajo z razumevanjem, prisiljevanjem ali karkoli drugi, ampak da začnemo nekako slediti svojemu razumu in naš um naj sledi našemu srcu. To nam zelo pomagajo barve in verjemite mi, da veliko, veliko dobrih sprememb naredijo barve, če jih začnemo vnašati po svojem občutku, po svojem spoznanju, po svojem čutenju, zaznavanju, si največji plus sami naredimo. Lahko pa vam tudi pomagamo, mi terapevtke, da vam skozi barvno terapijo pomagamo sprostiti, da se lahko povežete, da začutite, ker eni sploh ne vejo, kaj si naj oblečajo, kakšna barva jim je vse eno, ker že mu je tako vse palo, da mu je vse eno ali pa mrzi neko barvo, ima ta, pač odbija ga, ne mrzi, ampak odbija ga neka določena barva in avtomatsko začne grdo oddajati to neko negativno vibracijo do tiste osebe, recimo, če oblečena v tisto barvo, ki njemu ni všeč. Enako je tudi obratno, če je nekdo oblečen ali pa ima neko barvo, ki vas pritegne, boste potegnali na sebe tudi pozornost njegovih energij. Tako da vse je plus in minus, zato je fajn, da nekako spoznaš, kaj je tisto, pa da veš, kaj barva nasplošno pove o tebi. Ne zanikati in ne uporabljati, ne zanikati svoje barve, ki vam je najljubša, pa mogoče ne gre v kontekst z vašim okoljem, z vašimi najbližjimi ali z vašimi sorodniki ali v službi z sodelavci. Ne zanikati in ne uporabljati tistih barv, ki vas enostavno nekako potlačijo, ali pa če jih že uporabljate, uporabljate v manjših merah in dajte bolj pozornost na tistem, kar vas bolj poživi, vam daje večno energijo in večji plus. Zato nekako rdeča barva daje navzven ta odločnost, da je človek odločen, oranžna ta igrivost, iznajdljivost, da se zna človek iznajti, recimo, iz katerekoli situacije, nekako najde rešitev. Rumena, vedno pripravljen pomagati soljudem, prinaša to svetlo sonce, lahko pa tudi jezo, če je preveč, tako da opazujte se, kaj v vas aktivira določena barva. Zelena prinaša mogoče to pomirjenje in to so posebej, ker imamo zeleno, smo introvertirani nekako in veliko krat se zazna oseba, ki je zelo ljuba barva ali pa uporablja zelo zeleno barvo, tudi če ne nosi barve zelene oblečene, ampak nekako ga ta zelena barva narave, vse, kaj je zeleno, ga zelo pritegne, nekako prinaša v prostor mir.
In to nekako eni ljudje zaznajo. To je bila tudi moja izkušnja zaposlitve. Ko sem prišla na razgovor za službo, sem dobila med pogovorom, da imam neko sposobnost, neki mir prinašam. To je bilo kasneje, zakaj sem bila sprejeta, ampak je bilo tako nam v pogovoru dano, da je neka notranjost, neke posebno energijo, ta mir, in to so začutili. Takrat, če se jaz tega nisem toliko zavedala, da kaj izražam, kaj nosim, kaj dajem v prostor, sedaj mi je to jasno, nekako to zavedanje je, in sem začela opazovati, da je to tudi moja resnica. Zato je fajn, da nekako spoznate skozi sebe, kaj vam barve dajajo, kaj vam ljudje povejo o vas, tudi če vas pokritizirajo, ta barva pa ti ni danes, res si nekam čuden v tej barvi. Takrat priznaj, zakaj si oblekel, zaradi pač nekega razloga, pa se res dobro ne počutiš. Priznaj, to je tista tvoja iskrenost, resnica. Če pa ti pač to potlačiš, pa ne, vse je vse v redu, jaz se čist dobro počutim, v resnici pa oddajaš neki nemir ali pa nekaj, si se zlagal sam sebi, nisi se zlagal, nisi bil iskren do drugega, ampak iskren nisi bil do samega sebe. In to se nadaleč zazna, da ni iskrenosti, ker včasih so lahko tudi med razgovori za službo taki hakljci, da vam dajo vmes en taki pogovor, in ki se hitro ujamejo, ko vam nekaj rečejo, pa pol ne, sej se jaz sem čist vredo, a vidijo, čutijo, da nekaj ne štima. In pol na ten veliko krat pride, ali si iskren ali nisi iskren. Modra barva daje to iskrenost, da je človek zvest na zunanjost. Recimo svetla modra barva zelo veliko, da človek govori resnico. Vijolična, da prisluhne sočloveku in da je nekako povezan z energijami svetlobe. In da nekako se tega zaveda, zato vam dajem na svet, da začnete raziskovati sebe na način, da opazujete druge. In ko vidite, kakšen je človek, recimo oblečeni, in kako deluje, veselo, žalostno, zamišljeno, ali je sproščen, ali je turoben, skrčen. In samo katera barva je tista, recimo, opazujte, katera barva je tista, ki bi ga zdaj poživela, ali pa mene. Ali pa katera barva je, ki bi meni pričarala, recimo, nasmeh na obraz. To je tisto, da začnemo opazovati in spoznavati skozi barve sami sebe. Zato, če tega ne zmorete ali pa nekako ne najdete te predanosti barvam, da bi spoznali, kaj barva pove o vas, smo vam vedno na voljo, da nas lahko pokličete na 090-7785 in vam pomagamo skozi terapijo, svetovanje, kar je pač v naši zmožnosti, da vam priporočamo, svetujemo, kar je v tistem trenutku za vas najboljše, najpomembnejše. Lahko pa tudi pošljete SMS na 3900 z velikimi črkami astro barva in se naredi sprostitev ali pa tudi podpora pride, da nekako začnete spoznavati sebe in kaj barva pove o vas. Zato vam želim zelo kreativno, raziskovalno povezovanje z energijami barv. Zato vam želim vse dobro v objemu barve.
Hvala.